Ampak vidim, da ta vaša vprašanja so, mislim, da redno berete necenzurirano, ker dejansko vse, kaj ste zdaj spraševal, šofer, gor, dol, to gospodje na necenzurirano, ti trije kvazi novinari pišejo, tako da dejansko mislim, da ste ta prosti spis kar dol mogo copy-paste dati iz necenzuriranega. Tako da na ta vprašanja, ki so prepisane z necenzuriranega, vam kar odgovoril na odgovor B. Hvala. Glede, jaz razpolagam tle z dokumentacijo bosanskega tožilstva, hrvaškega tožilstva in za mene je to dokumentacija, s katere črpam.